Film je lani v Novem mestu prav v tem času doživel premjero. Ekipa, ki je sodelovala pri nastanku igranja dokumentarnega filma, je štela med 80 in 100 ljudi. Ekipa je bila med seboj zelo povezana in prikazuje tri življenska njegova obdobja. Najprej tisto, kar najranje še od otroka, ko je bilo tukaj snemano na Dolenskem, potem drugi del je bil. Prihod v Ljubljano, na šolanje, na klasično gimnazijo, življenje povezano s družino Pogačar, z sošolci, z prijatelji. Tretji del potem pa prikazuje tisto zadnjo pot, pot iz Ljubljane proti Dolenski, proti Mirni, kjer pa je, so bili tisti finalni deli, pravzaprav njihovo mučeništvo. Grozde je bil ob smrti star komaj 19 let, zato so mnogi prepričanim, da je lahko zgled današnji mladini. Bil je namreč zelo odločen slediti svoji viziji in prepričanjem. Od njih ni odstopal, tudi za ceno posmehovanja ali kako drugače. In v tem mislim, da je danes lahko zgled številnim mladim, da lahko tudi iz nekega skromnega, revnega okolja naredijo iz sebe veliko osebnost. Da bi bil grozd der razglašen tudi za svetnika, se mora na njegovo priprošnjo zgoditi še čudež, pravi luzer. Običajno to je pač. Ne navaden božji poseg, običajno so to medicinski čudeži, ko se na priprošno blaženega ta čudež zgodi, in potem lahko to odpre pot tudi do tega, da je razglašen za svetnika.